Hej, folk, dobrodošli v bedni oglasi na Bolhi 8. Ker če bi mogel izbrati eno besedo za opisati bedni oglasi na Bolhi, bi to bilo definitivno 8. Tako kot je 8 tudi moj YouTube vajenec Beaver Bandit, ki mi editira ta video. Pa moram reči, da ste tokrat bili ful pridni za iskati bedni oglasi na mesto mene. Potem, ko sem povedal, da bojo nagrade. Mogoče celo malo preveč pridni. En folk se je namreč potrudil celo do te mere, da se je izmislil lastne oglase. Predam bukova drva najboljše kvalitete. Samo enkrat rabljena. Oddajem stanovanje blizu centra Ljubljane. Cena 4000 evrov mesečno plus stroški. Cena ni zadnja. Folk, če mi že probate nategniti s fake oglasi, mi jih vsaj ne poslati dobesedno eno minuto za tem, ko so bili narejeni. In predvsem pa, ne glede na to, koliko se boste potrudili napisati čim bolj neumen oglas možen, verjemite, da nikoli ne boste presegli ljudi, ki so v temu naravni talenti. Predam rabljen cestni stožec. To ni stožec. Predam rabljen cestni stožec. Če je kdo zainteresiran, predam še šolsko luč. Ja, ker ko naročiš cestni stožec, si vedno rečeš, ko bi vsaj še kakšno šolsko luč zdaj kje našel. Pol bi pa res imel vse, kar mi rabi za... Zakaj že? Kategorija oblačila za punčke. Točno, za obleko za punčke. Ta prodajalec je skoraj tako dober v logiki kot v prepoznavanju geometrijskih teles. Se vidi, da je res dosti odnesel iz šole. Oddam petelina. Oddam petelina. Mala viandota, starega okrog 2 leti, ker imam probleme s sosedi zaradi njegovega pitja. Torej, ne oddajaš toliko petelina kot sredstvo za maščevanje sosedom? Se slišimo, če mi oni čez cesto ne neha neki brusic fleksorcu vsako jutro. Trak za naroko, ne prisilnemu cepivu. In jaz sem mislil, da je moj merch beden. Modni dodatek za svobodne ljudi. Ja, prav modni dodatek. Stavim, da ga full folka nosi zar to, kar jim poudari oči. Ne vem, če to nosite drugače, pošilja res najboljše sporočilo. Ponovadi folk, ki je nosil trake na rokah, ni bil jih ugibanjih, ki si mi je šlo za svobodo. Se jim je šlo za čisto krije, ampak za svobodo niti ne toliko. Okej, ta naslednja ni čisto iz Bolhe, ampak mi je bila tako dobra, da si mi je vseeno dodal. Eno leto staro fekalno stezo predam. Obstajajo pravopisne napake in obstajajo pravopisne katastrofe. Kaj naj rečem, vsake toliko je res sranje, ko se zatipkaš. Kovinska vabe za ribe, penis, spin, brancin. Wow, res je navab od kurt. Nes je cool, ampak če se boš pri večerji vprašal, zakaj je riba brez okusa, zato ker drugače ti na to ne bi primla. Mi cuka, ruka, cuka, ribica mi cuka. Predam vabo za spinning, za lov brancina, druge roparice, dolžina 5 cm, teže 15 gramov, srebrne barve in zlate barve 4 cm, 10 gramov, oblika penis. Malo za hec, malo za res. Zadeva deluje brez heca. Malo za hec, malo za res, brez heca. Če vprašate mene, je folk tako neki duhoviči v oglasih malo za tepst. Monitor za igrice, 32 inčev. Predam zelo, zelo malo rabljen gaming monitor, 32 inčev, kjer je dobil človeško roko v sredino ekrana zaradi jeze. Ekran ni počen, le panela znotraj je poškodovana. Če kdo potrebuje zadele, mu ga prodam za 20 evrov. Cena novega je bila okoli 350 evrov. Za nek kar cool deal, samo opazite, ko se menite z njim v živo, ker če ta tip zgubi živce, se ne bo dobro končalo. Plinska maska, JNA, še zapakirana. Predan še zapakirano, nikoli odprto plinsko masko JNA v odličnem stanju. Nova. Kategorija erotika ostalo. Kaj pa, če bi se preprosto stuširali pred seksom? Mislim, vsak ima svoj fetiš, ampak eni so že meni malo čudni. Stimulans za moško spolno moč. Predam stimulans za moške priznanega proizvajalca v originalni embalaži. Cena je za en komad, odmerek je možno razdeliti na 4 dele. Zdaj jaz ne vem, če je to samo napačna slika, ali je bila ena tako jezna svojega tipa, da je to šla dejansko probat. In če je probala, samo upam, da se ta stimulans zaužije kot smuti in ne kot svečke. Hiša nasprot sonca, DVD. Prodam ugodno porno DVD, vredno nakupa, neuporabljeni, original zapakirani, z naslovom Hiša nasprot sonca, prvi slovenski visokoproračunski trdoerotični film. Ja, ne vem kaj reči, zgledaj v Hiši nasprot sonca res ljubezen gor drži. Trezor sef, pretežak za ukrast. Prodam trezor sef, definitivno pretežak za ukrast, razen če vas ropa cel avtobus ljudi.
Če je pretežek za ukrast, potem kako točno ti ga prinesejo v bajto? Zgleda je zato tako visoka cena, ker mora zdraven plačati en avtobus ljudi za dostavo. Masereče klasišča, vrste ponudbe prodam, lokacija osrednje slovenska, Ljubljana, Šmartno, stanje rabljeno, kategorija erotika ostalo. Čaki, katero lasišče si si ti s tem masiral? Starinski otroški sedež za v avto. Prodam star, originalen otroški sedež za v avto. Kakšna neverjetna priložnost! Mogoče ni varen, je pa grd! Volkswagen Passat, servisna knjižica. Originalne servisne knjižice za Volkswagen Passat, limuzina in karavan so originalne, zažigi pooblaščenih servisov. Našel sem jih od avtov, ki sem jih že prodal. Za originalno avtentičnost vašega jeklenega konička. Ne. Ko prodaš servisno knjižico skupaj z avtom, ki mu pripada, je originalna avtentičnost. Ko jo prodaš ločeno, da se uporablja z drugim avtom, je bolj kaznivo dejanje. Kost neznanega bitja. Kost neznanega bitja. Imam jo cirka 30 let. Našel sem jo na morju. Kdo da fak pobere kar eno kost na morju, jo pelje domov in ima tam spravljeno 30 let. Naj ugibam, tvoja žena je bila navdušena. Tlakovec. Prodajam tlakovec, ki sem ga našel v sosedovem grmovlju, medtem ko sem pometal tla. Kdo najde tlakovec na tuji parceli in ga kar zvleče domov? Mislim, končno nekdo, ki odprto pove, da prodaja na bolhi nekaj ukradenega, ampak tlakovec? Dobro, da ni našel kabel od elektrike, ker drugače bi mogel sosed pometati stran njega. Prodam ročki za okno. Več, prodam ročki za okno. Cena za 40 euro. Kategorija darila za moške. Ej, vse najboljše, stari. O moj bog, ročki za okno, nisi rabu. Mislim, res nisi. Škatla grafične kartice AMD Radeon RX 480. Prodam odlično hranjeno škatlo za grafično kartico MSI Radeon RX 480. 4 GB Gaming X. Prodaja se samo škatla z vso originalno vsebino, razen grafične kartice. Torej, vse razen tisto, kar ti dejansko rabi. Ej, prodajam tole čudovito vrečko od čipsa. Samo vrečko. Ovitek za banano, etui. Prodam ovitek za banano, etui. Etui je še nov in nerabljen. Primeren je za shranjevanje banane, da se ne zmečka. Uporabimo ga, ko želimo banano zaščititi pred udarci, da ne postane črna. Mislim, banane so pa res tako sadje, ki že pride z ovitkom. Kaj točno delaš z njimi, da rabiš še enega, da niso čisto črne na koncu? Je res fora, da se ne zmečkajo, ali so ti samo všeč stvari, ki spominjajo na babuške? Ker poli imam en ovitek za banano, ki je kot nalašč zate. Ovitek je primeren za eno banano. Vanj lahko brez problemov spravimo skoraj vsako banano, razen zelo, zelo veliki. Aha, okej, zdaj štekam one črne banane. Okras iz pravega kokosa. Okras ali ogrt? Prodam okras iz pravega kokosa. Lahko stoji ali visi. Lahko stoji, lahko visi. Probaj še kako zgleda, če ga vržeš v smeti. Preden pa gremo na zmagovalne oglase, je tu še eden, ki mi ga je poslalo vsaj 5 ljudi in še vedno ni bil dovolj dober za priti v top 3. Električna kitara od sorodnika od Jima Hendrixa. Pozdravljeni! Čau! Prodajam kitaro od Rokija, ki je bil daljni sorodnik od Jima Hendrixa. Ja, kjere skupne prednike so imeli, Adama in Evo? To je bila od tega rock'n'roll pionirja prva kitara, na katero je igral. Prva kitara od Rokija? O moj bog, to je naravnost skoraj vredno membe! To so leta nazaj. Leta nazaj, niti ne desetletja, to je bilo tako, 2017. Stari dobri cajti. Kitara ima malo starejši stil zaradi tega. Ja, zgleda čisto drugače od teh modernih. Pa menda jo je bratranec od Van Halena tudi igral vmes. Sam nedolgo. In ko reče nedolgo, misli niti za sekundo. Cena 1 milijon evrov. Ej, kupi kdo te gate od znanca od Fredja Merkurja. Cena 15 milijonov bitcoinov. In zdaj pa tretje mesto za najbolj bedne oglase v tem giveawayu. Prejme ga Žan Košar, ali Košar, za... Volkswagen Bora 1.9 TDI. Iščem bivšo zaradi denarja in razjasnitve okoliščin. Ja, ta oglas kar kliče po razjasnitvi. Prodam Boro 1.9 TDI. Je lepa, letnik 2001. Avto je kupljen samo zaradi tega, da se moja bivša žena spomni, da je z menoj živela in mi vrne moje račune in objekte. Veš, 1989 si vstopila kot policistka, zakaj sosedi kradejo naš denar in da me neha se streljevati.
Ah, ja, klasična romanca. Fant spozna punco, punca aretira sosede. Lahko greva tudi pravno naprej, mene briga, kje si kaj pustila. Jaz nisem dobil ničesar. Vrni mi polne račune, takoj, ker bi se rad odselil. In tovarne, grade, palače, tovarne, trgovske centre, ker ne puščam državi, pa ne mej me za norega. Ja, le kaj bi ti dalo ta vtis? Če mislite sosedi se streljevati, se zaprite v državne zapore, pa paznike se streljujte, če vam bodo dovolili. Ja, tukaj bi nekdo definitivno mogel biti kje zaprt. Prodaje se Bora, je dobra, ni pa registrirana in ima pa opravljeni novi celoletni tehnični pregled. Samo prepis naredimo in se vozite. Tablice date gor, uredite zavarovanje in cestnino. Ful dobro, kako ta zadnji del, ki se celo dejansko nanaša na avto, je napisan cel z velikimi črkami. Mislim, se je fant izkoristil priliko, da napiše celo svojo življenjsko zgodbo na oglas za avto, ampak valjda ne bo pozabil izpostaviti, da ima avto narejen tehnični, se ni nor. No, potem drugo mesto, ki ga prejme Dejan Laznik za masažni 3D pripomoček za obraz. Masažni pripomoček anti-age je narejen v obliki črke Y. Ja, v obliki črke Y, na nič drugega ne spominja. Tako, da še lažje dosežete obrazne kotičke. In še kakšne druge kotičke, zgleda. 3D masažni aparat je model aparata, kateri je bil razvit za nego celotnega telesa, kot so obraz, nadlaket, vrat, trebuh, lasišče, skratka predele, pri katerih želite doseči elastičnost kože. Če dobro, da našteje, kaj vse spada pod celotno telo, ker jaz vedno sprašujem, kaj trebuh tudi ali ne? V primeru boljšega učinka lahko na masažni krogle nanesete vaše najljubše olje ali kremo in masirate željeno mesto. Ja, dobro podmažite pripomoček, preden se lotite vašega masaža željnega mesta, da bo lepše zdrsno. Specifikacija: dolžina 16,5 cm, širina 4 cm. Sorry, kolega, če te žena uspe prepričati, da ima ona to za obraz, je ali ona geni ali ti bumbar. Drugače pa kar priporočam nakup damam. Jaz sem tudi že parkrat nudil masaže s podobnimi specifikacijami in recimo samo, da ni bilo pritožb. No, zdaj pa dovolj teh neprimernih namigovanj, čas je za glavno nagrado. Prvo mesto za najbolj beden bohav glas je osvojil Teuš Bogovič z Veja ali smrekica za praznično okrasitev. Fak, če je to tvoja božična smrekica, pol res ne vem, kaj imaš za praznovat v lajfu. Lokacija Gorenjska. Ne rečeš. Celotna dolžina 60 cm, ozeleneli deli pa 40 cm. Ja, ozeleneli del je 40 cm, žalosten del pa da zgleda, kot da je ta oglas mišljen resno. Gibljive, nastaljive vejice lahko imate kot vejo ali kot smrekico. Vejice so gibljive, tako da jih lahko nastavite v kakršnokoli obliko, razen tako, kjer bo folk verjel, da vam gre v lajfu. Ne, res, če bi prišel na točki v življenju, kjer bi to okraševal za božič, pol ne bi hotel gibljivih vejic, ampak eno konkretno. Reč temu smrekica je, kot da bi ti en kos kruha padel po tleh. In namesto bi ga pobral in obrisal, bi samo dal še en kos kruha čez in temu rekel sendvič. Nočem biti nesramen, ampak če te otroci, sirotišnice vidijo s tako smrekico, se boš ti njim zasmilil. In to je bilo to. Čestitam vsem zmagovalcem in seveda tudi ostalim, ki ste mi pomagali sestaviti ta video. Če je kdo žalosten, da ni zmagal, pač več sreče prihodnjič. Lahko si pa še vedno kupite kakšno od nagrad s 15% popusta, če uporabite mojo kodo MARKOZ. Če pomislite, da so se oni mogli truditi za 100% popusta, vi pa dobiste 15% popusta kar tako, se je skoraj malo zauprašati, kdo je zares zmagovalec. A, ne, še vedno so oni. Vesele praznike in lajkajte ta video in naročite se na moj kanal in s čisto malo sreče bom kaj objavil tudi v 2022. Čau!